večer, sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo Ura moči na Planet TV. Kaj se je zgodilo na Darsu? Kaj to pomeni za novo Slovenijo? Zakaj predsednik vlade Golob ves čas spreminja svoje izjave? Zakaj se utaplja v evidentnih lažeh? In ali ga bosta Tatjana Bobnar in Boštjan Lindav res spravila iz Gregorčiče? O vsem tem, pa morda še o čem, se bomo danes pogovarjali s Petrom Gregorčičem in Edvardom Kardičem. Petra in Edvard, lepo pozdravljena. Pozdravljeni, živijo. Zdaj, Petra, če gremo takoj na Dars, no, predlagal bi, da ne gremo v te podrobnosti okoli teh konkretnih afer, ampak da pogledamo predvsem te politične implikacije, ker odstopljeni predsednik uprave Darsa, Valentin Hajdinjak, je veljal za enega od simbolov Nove Slovenije, oziroma enega od simbolov te, kako bi rekel, morebitne, domnevne, domnevne poroke sodelovanja med Novo Slovenijo in pa Gibanjem Svoboda, oziroma Robertom Golobom. Zdaj, kako ti vidiš to zadevo, no? Ja, Nova Slovenija je relativno kompleksna stranka in mislim, da javnost ne pozna vseh njenih detajlov. Ne? Jaz že več časa razlagam, da v Sloveniji imamo dve stranki, ki sta stranki enega človeka. Za eno vemo vsi, to je SDS in to je njen predsednik, je ta njen človek. S tem nimam težav, ker je to, vsi to vemo. Potem v demokraciji je pomembno, da veš, kdo je tisti, ki je prvi obraz neke stranke. Ni težava s tem, če 30 let, če je znotraj demokracijo bil izvoljen ta položaj. Ker pa ve manj ljudi, vemo zvolj insajderi, je pa tudi Nova Slovenija v resnici stranka ene osebe. Ne? To je pa svojega glavnega tajnika Roberta Ilca. Ne? Aha, spod, ne Mateja Tonina. Ne Mateja Tonina, ja. Kot jaz razumem, tam je Robert Ilce tisti, ki je imel pradavno željo postati kot Gregor Golobič, delovati iz ozadja in se je našel v Novi Sloveniji. In zato sem jaz že večkrat rekel, da je Nova Slovenija stranka, ki je prestreljena z interesi. In tukaj mislim, da se je prvič jasno pokazalo, kako Nova Slovenija dejansko funkcionira. Lahko bi lahko rekli, ne, da v resnici je Nova Slovenija tokrat prvič izgubila dejansko nedolžnost. Ne. Zdaj, stvari, ki mene, jaz ne vem, kaj je res in kaj ni res. Lahko povem, kaj me izjemno moti. Ne. Zelo me moti to, da predsednik uprave Darsa ni še na sodišče. Ne. Če je tako prepričan v svoj prav, bi bilo prav tudi stališča izoblikovanja pravne države, da greš na sodišče in to pokažeš. Mislim, to je zanimivo. Ja, zaradi je tega, zanimivo, ker sploh, če si upet v neko politično stranko, si dolžan prispeva družbi, da se izčiščuje slabih praks. Torej, tega je on takrat ob odstopu, se spomniš, ne? Se bo s toba spomnila, pač tudi eksplicitno povedal, če bi šel na sodišče, bi gladko dokazal svoj prav. Ne? Tako je, ampak te besede so prazne, ne? Če tega nisi naredil. Ne? Potem druga stvar, ki je manj znana, ne, je povezava med Hajdinjakom in Žigom Debeljakom. Ne. Po mojih informacijah morda niso točne, ne, sta celo bila konec avgusta nekje na morju skupi. Ne, skupi mislim, bila opažena tam tudi Nina Zidar, ki je bila tudi nekje v tej zgodbi omenjena. Ne vem, če te stvari držijo, samo navajam govorice, ki jih slišim in jih povezujem v celoto. Ne. In zdaj pogledajte, očitno, ne, zdaj pa potem je še ena stvar se zgodila, ne, dajmo se samo to vseeno spomniti, ne, da je bila Nova Slovenija, ne, imenovana za vodenje dveh komisij, ne, ki sta pripadate opoziciji, ne, pri čemer gre za minorno stranko, gre za tako mehno stranko, da z osmimi poslanci praktično ne more sprožiti niti splošne razprave v okviru prve obravnave zakonodaje. Se pravi, gre za stranko, ki je kastrirana zaradi tega, ker je mehna. Poleg tega se ne more sklicevati na to, da bi pomagala druga pozicijska stranka, ker z njo sodelovanje prekinja, tretje pozicijske stranke pa ni. Ne. In zdaj nekako, ko pogledamo malo z distance, ne vem, če to drži, se zdi nekako takole, da imeli so nek dogovor, ne, da oni vodijo komisije in so servilni do koalicije, pri čemer jim je dopuščeno morda biznisiranje, ne, tako se zdi, ni nujno, da je res tako, ne, ampak to je moje razmišljanje. Ne. Potem so pa verjetno morda so celo, ker so iskali neko svojo pod strano Janeza Janše, morda se v začetku zopet napačno ceni situacijo in ceni, da bodo lahko vstopili v vlado Roberta Goloba in s tem pokazali kot nekdo, kar si zelo želijo, ki je povezovalen preko pola. Ne. Kar se potem zgodi, ne, je, da Robert Golob, kar mu v drugi delu daje govorili, izpade kot povsem nekredibilen partner in z njim praktično ni mogoče sodelovati. Jaz mislim, da celo SD in Levica iščeta tako imenovani way out iz te koalicije. Ne. In morda so potem gotovili, da so pregloboko zabredli, na kar se hoče pokazati svoje zobe, ne, vrt odskliče komisijo za nadzor javnih financ. Nekaj kar zapored, ne? Glej ga zlomka, ne? Kar naenkrat, ne, se pojavijo ven očitki, ne, se pravi, najprej prvi očitek je po mojem benigan, ne. Se pravi, podkupnina Snežiču, tukaj bi samo potegnil eno zanimivo usporednico. Gre za stare posnetke in tukaj Hajdinjaka ni, ne.
Gre za usporednico z Vizjakom. Zanimivo, da pri Vizjaku je bila NSI edina koalicijska stranka, ki je Vizjaka napadla v enakem primeru. Ne? Pri Vizjaku je zopet šlo za neke stare posnetke, nič povezano s trenutnim dogajanjem. Ne? Tukaj so pa svojega hajdinjaka pokrili. To zgodbo bi še kupil. Ko pa vam pridejo neki kamioni, ne? Kjer je bil razpis prirejen za posebnega ponudnika, vsaj tako je bilo predstavljeno v Tarči, ne? Potem kaže se nek gospod, ne, ki se dobiva z Ilcem, ne, kot sem pojasnil, ki je prvi človek NSI-ja, ne, in potem v Tarči razkrijo, da naj bi prosil, se pravi, zahteval podkupnino za NSI, ali to drži, ne vem, ampak ta zgodba je vam prišla, ne, in po mojem mnenju Nova Slovenija te zgodbe ni znala in ne zna verodostojno pojasniti, pri čemer Hajdinjak, ne, na koncu, ne, že zato, da bi rešil stranko, bi on moral iti na sodišče in dokazati, da se tukaj lažejo, ne. Tega ni storil. Torej, če tega ni storil, se odpre se pravi vprašanje, zakaj tega ni storil. Zdaj, ta njegov argument, da se njemu ne da hoditi po sodiščih, ker naša sodišča ne delajo, ne zdrži. To, v mojih očeh pač to ne zdrži. Ne? Dobro, zdaj pa moram dati malo daljšo besedo tudi Edvardu Kavniču. Ampak se bomo še vrnili, ne, Peter, na danes pa NSI. No, jaz mislim, da bi bilo dobro, se tukaj mi mečkan zmenimo. Ne? Ali je ta Hajdinjak v bistvu zdaj Nova Slovenija, ali je on menedžer njega Darsa, ali kaj se v resnici sploh gremo tukaj, ne? Na državnem nivoju. Ne? Čaka, ja, smislim, da ni... mišli, da se bomo voda izmeniti. Ne, mi se bomo še zmenili, ja, ampak ja, hočem reči širše v javnosti. Ne? Ja, bil je zdaj, podpredsednik NSI, Edvard. V redu, če je bil on podpredsednik NSI, ampak zdaj deluje, kot da je Dars v resnici nek pašnik nekega NSI-ja. Ne? To je po eni strani. Ne? Na drugi strani pa potem Hajdinjak tako merno izjavi v izjavi za javnost pred novinari, da je on odstopil zato, da se ne bi politična ali neka kopija lumila na hrbtu Darsa. Da ne bi škodoval... Da ne bi škodoval ugledu Darsa. Da ne bi on bil talec, oziroma NSI bila talec Darsa in podobno. Ne, da ne bi Darsu škodoval. Mislim, Darsu škodovat kaj? Kaj bojo pa škodoval s tem, da ne vem, kaj Dars, kaj dela? Pobira vinjete, kusi travo okrog avtocest, valja... Gradi, ja. Ok, fino, ne? Ampak zdaj, o čem se mi to pogovarjamo? Mi se pogovarjamo v resnici o neki čudni točki politične sprege, ki je v resnici nedopustna. Ali se peti ti menedžerja, ali se pa peti politikanta. In jaz sem meni se zdi vse skupaj čudno, da je v resnici Hajdinjak tako hitro odšel. Zelo preprosto. A ne? Ja, zame je bilo to izjemno presenečenje. Slišali smo lahko v medijih različne interpretacije, da so ga izsiljevali. Če ne boš šel, bomo pa to. Če ne boš šel, bomo pa to. Samo izsiljevanje je kaznivo dejanje, ne? Zato pravim, ja, ne. In on že, pač jaz sem vsem 35 let že v poslovnih tokovih, a ne. In zadnja stvar na njegovom mestu, verjetno, če ne bi nekdo imel nekaj močnejšega za izsiljevanje, da bi kar tako mirno odšel. Izvolite, se bomo pa na sodišče pomenili, a ne. Kaj je tist, ne, Snežič tam skakal, kaj je ta klical, kaj je on klical. Mislim, milijažent ljudi klicar na različne konce in se sklicuje enkrat, ne vem, na Tunina, drugič na Janšo, tretjič na Mesca, kaj pa je sem kaj, že vse se ljudje grejo. Ljudje imajo pač različne interpretacije tega in nekateri tudi to nasedajo, kupijo, ampak je resen menedžer, to se pravi predsednik uprave nekega Darsa, seveda ne more na to niti ni v končni fazi, če sem jaz prav razumel javno, to, kar je bilo v javnosti objavljeno, padu na te finte, če rečem tako, a ne? Ampak je pač to prijavo v redu, ni dal pisno, dal je pa usno, a ne? Pač neko prijavo in tako naprej. Deloval je skladno z nekimi, kaj ne rečem, uzancami, a ne? Z nekimi načini delovanja. Na drugi strani pa potem pač se skliče tam seja nadzornega sveta, 3 ure, 4 ure se kregajo, nekaj, če sem prav razumel, in potem on mirno gre, da izjavo, da ne bo dovolil, da bi se tukaj blatilo Dars preko njega ali pa stranko, ne vem kaj, in odide. Ne? Mislim, zdaj, s tem je naredil ravno obratno od tistega, kar je na prvi pogled. Zdaj, upravičeno lahko sklepamo, da je nekaj bistveno višjega v ozadju, ali je bilo izsiljevanje okrog NSI-ja, okrog podpore svobodi, jaz ne vem, kaj je bilo v zadju. Ne? Ampak nekaj bistveno večjega kot zgolj tam, da je nekdo nekaj klical, pa neki stari posnetki, pa ne vem, ampak kaj. Ampak zanimivo, ne, Edvard, ne, to, kaj je prej med drugim tudi omenil Peter, ne, recimo slovenski državni holdik, oziroma predsednik uprave SDH-ja Žiga Debeljak, ne, ko je afera izbruhla, potem, ko so prišli ti posnetki z Snežičem, je SDH, oziroma Žiga Debeljak, naenkrat to, bom rekel, na nek način pokril, ne, rešil Hajdinjaka, potem se je pa stvar v 10 dneh pa obrnila, ne?
Ja, jaz mislim, da je to, se strinjam, ne, ampak hočem reči, to, jaz mislim, da je to tudi odraz malo širše slovenske politične neke klime, ne, kjer za neke menedžerje veljajo v resnici politikanti, ne, ki so zlato žlico rojeni in živijo celo življenje, Debeljak konkretno je že eden od takšnih, ne, pa Hajdinjak tudi v končni fazi. Ne, in potem se grejo v resnici neke stvari, ki bi na vsakem nekem gospodarskem sodišču morale dobivati neke epiloge. Ne? Ampak, ker je vpliv, vsa ta podjetja, od SDH-ja do Darsa in tako naprej, plačujejo različnim medijem različne apanaže, različne prispevke, da se potem, kaj se objavlja, kaj se ne objavlja, iz česa se delajo afere, iz česa se ne delajo afere. Ne? In to je neka politična realnost, katero moramo nekako tudi vzeti v obzir širše, ko se začnemo spotikati ob posameznika, ki je znotraj te šahovnice, pač te igre, katero se igra. Ne? Ampak zdaj, recimo, noči, Peter, zdaj, da dam besedo spet te, pa po mojem bo tudi Edvard potem to poslušal dopolniti. Zdaj, recimo, tvoje mnenje, ne? Zdaj videli smo, da so tu na vsak način neke politične konotacije, kako obračamo tu, ki so. Zdaj, kaj, recimo, se zdaj na koncu, recimo, ko se je ta afera na nek način v bistvu že končala, je zdaj tukaj, zdaj NSI, poraženec, ne, ti si rekel, da je izgubil nedolžnost, ali je se izvlekel nekako v političnem oziroma javno-mnenjskem smislu, kaj se je pravzaprav zgodilo? Ja, zdaj najprej ne vem, če se je res že končala, ne? Ker ta zadeva se kar vleče. Zdaj, ja, SDH je zdaj na nek način v petek to z nekim sporočilom za javnost kratkim v bistvu na nek način zaključil, ne? Delno. Ne? Ja, čakaj, Bojan, tle sta dve zgodbi, ne? Sej si jih kar prej povedal. Ne? Ena je zgodba, kjer verjetno je povezava med Žigom Debelakom in Hajdinjakom. Ne? Tudi moja teza je, da če ona dva ne bi bila v tako tesnih odnosih kot sta, Hajdinjak ne bi ostal po menjavi oblasti. To je pač moja hipoteza. Ne? Ja, bi že prej. Jaz mislim, da ga pač Žiga Debeljak zaščitil, da je ostal predsednik uprave Darsa. Taka je pač moja hipoteza. Imam tudi globlje razloge za to, če vseh ne bi javno razlagal. Ne? Gre pač za določena, po mojem vedenju, lobistična omrežja v ozadju, katerih del sta oba dva. Ne? Druga, se pravi, in zdaj tukaj teče ena zgodba, kot si rekel, po mojem mnenju se strinjam s tabo, se pravi, ko je prišla ven afera, je Žiga Debeljak takoj rekel, da bodo naredili forenzično preiskavo. Ne? Zdaj špekuliram, ne? Tukaj moram podariti, da gre za špekulacijo, da je bil namen te forenzične preiskave, da je nekako malo, se pravi, tako zapeljana, da Hajdinjaka pokrije in s tem Hajdinjaku reši stolček. Ne? Potem pa se pojavita dve tarči, ne? Kjer pridejo ven neka pričevanja, ki so, dajmo biti iskreni, ne? Tega politik ne more, se pravi, neka politična stranka ne more preživeti brez poškodb. Ne? Se pravi, ne tizga Snežiča, ampak te druge zadeve, kamioni, ne? Pa tele stroj, ne? Tega ne more preživeti. Plus to, ne, da potem Hajdinjak po neki, kot poroča mediji, zelo daljši seji, kjer se je upiral, ne, na koncu odstopi. Ne, in potem reče, da odstopi zato, ker on se tega pač ne gre. Ne. Zdaj, če se on tega ne gre, bi odstopil že prej. Ne bi trajala tista seja toliko časa in šel bi na sodišče, ne, kot sem rekel. Ker vsak normalen človek bi pač šel na sodišče. Ne. In potem pride ven SDH, ne, ki morda, ne, lahko v tej luči zopet špekulacija, želi to zadevo zapreti. To je en del zgodbe. Drugi del zgodbe pa zagotovo v ozadju, ne, se pravi, če je bil tukaj deal med Gibanjem Svobode in Novo Slovenijo, da lahko, ne vem, če je bil, ampak to je moja hipoteza, ne, da lahko oni biznisirajo v zameno za neko servilnost do vladajoče koalicije. Ne. Ali pa občasno glasovalno podporo. Tako je, ne, zdaj so pa oni rasuli, rasuli so jim, se pravi, razpis za 2 milijona evrov, s katerim bi, vsaj tako zgleda, želeli določene medije financirati strani vlade. Ne. Uvedli so določene preiskave še, tudi glede Knovsa. Ne. Tukaj je pač te ljubezni konec, ne, in zdaj tukaj vprašanje, če lahko, če ima Žiga Debeljak, ne vem, bomo videli, ima Žiga Debeljak dovolj moči, ne, moje informacije pravijo, da Žiga Debeljak je povezan tudi z Bobincem, ne? Ki je pa njegov nadzornik. To vse sodi v ta isti lobi po mojih informacijah. Ne? Poleg tega sem sodi tudi Robert Golob. Ne? Ampak moja teza je v tem, da morda zdaj tlele gremo na širšo sliko. Ne? Ta lobi je do zdaj bil ves čas nekako krit in toleriran. Zdi pa se v zadnjem času z vsem, kar se dogaja, da postaja premočan in neobvladljiv. Ne? Zato tukaj mislim, da določene strukture, tudi okrog Milana Kučana, imajo tega lobija morda dovolj in vprašanje, če se bo ta zadeva tukaj končala. Zato jaz ne vem, pa Kučan velik front zdaj odprl. Ja. Ne vem, špekuliram, ne vem, ali ta zgodba je tukaj zaključena ali ni. Ne? To bo pokazal čas, ampak jaz si ne bi upotrdil, da zgolj zaradi SDH je zaključena. Ne? Izvoli, no, jaz pa mislim, da je ta zgodba šele dobiva pravi za let, predvsem zato, ker je v ozadju ves čas tli mati vseh afer trenutne politike in to so balkanske energetski posli.
In Golob ta trenutek za vsako ceno, ta njegova linija krepi pozicijo, z tako kot so nekoč je Kučan krepil proti Janši pozicijo s Patrijo in z vsemi temi malimi jajci okrog teke male aferice, da se iz tega delala velika zgodba, je zdaj Dars nekaj, kar se bo napihovalo in napihovalo, napihovalo in nehote marsikomu, ki je, bom rekel, anti, dajmo reči, NSI, anti Janša in tako naprej, zelo hitro prileti ven. Ja, podobno kot Dars, podobno kot Dars, podobno kot Dars. Ne? In se to, ta trenutek plasira na trg, to se pravi pritiskov, na trgu pritiskov kot neka velika afera, kljub temu, da če jo podrobno gledaš, bi v resnici je ogromno nekega napihovanja, verjetno so neke elementi znotraj, ampak to bi morali preiskovalni organi pač relativno hitro zapelati. Ne? Zdaj, še eno kratko ampak, vprašanje. Hočem sam to reči, da je to verjetno eno od osrednjih namenov te afere, da bo v zraku, da bo ustala in da bo kot nek ne vem, kot nek slab okus, se ves čas kolobarla v ozadju tega NSI-ja in te pač linije, ki to pelje. Ampak še eno, zdaj, Edvard je že prišel v bistvu malo do Goloba, no, to našo naslednjo temo, pa še eno kratko podprašanje tukaj za oba. Zdaj, Peter, koliko je pa ta afera, zdaj zaradi tega, ki je tu upleten še Snežič, ne, pa tudi tale eden od teh lobistov naj bi poznal nekaj vidnih članov SDS-a, koliko je pa ta afera zdaj poleg NSI-ja, ki ga je zadela v sredino, oplazla tudi še stranko SDS, če jo je? No? Lej, zdaj, ko sem celo to afero pozval, sem je zdelo, da so zelo želeli vanjo potegniti tudi SDS. Ne. V Tarči so zrisali neko hobotnico, pri čemer so do vsazga narisali povezave, če spomnimo tiste slike. Edino Janša so povezali samo z eno točko, povezali so ga samo z SDS in je bil kar tam nekje v zraku. Ne. In nekako se zdi, da za enkrat se Janša še ne prime. Ne. Težava je samo v temu, da ne vemo, kaj vse je v ozadju. Ne. In morda, tako kar rekel Edvard, morda je namen te afere širši, ne. Zadev je v srčico NSI, bomo videli, kako se bo NSI po njej pobral. Ne. Lahko se pa seveda razširi tudi na SDS. Ne vem, ali je bil tudi SDS, ki je tukaj vpleten. Jaz tega ne vem, ampak zaenkrat ljudi iz SDS-a, razen da je nek človek, ki je bil kandidat tam, ne, tudi na SDS, se pravi, ja, tak, nek lokalni politik. Tako je, ampak po drugi strani je Ilc priznal, da se je z njim dobival in da ste se poznala. Ne, tako da verjetno ti ljudje biznisirajo podobno z vsemi, ne vem. Ne, tukaj težko rečem. Bi pa sam še eno stvar tukaj rekel, stara modrost pravi, ne, ker ne vemo, kaj vse v ozadju, ne. Da so informacije najmočnejše takrat, dokler so nerazkrite. Ne? Ker dokler jaz ne dam dokumentov, če nekaj o tebi vem, taza, kar ni zate prijetno, ne? Ven, te lahko držim uvajetih. Ne? Ko enkrat razkrijem, potem pa sem ti naredil škodo, ampak potem tega orožja več nimam. Ne? Tako da bomo videli, kam se bo to razvilo. Dobro, zdaj nas predlagam potem, da gremo v Golobu. No? Tri stvari se mi zdaj tukaj zdaj, v tem zadnjem tednu nekak pojavljajo. Ena je stvar to, da pač evidentno res preminja svoje izjave. Za tak primer je bil zdaj ta nesojna rekonstrukcija vlade, ker naenkrat je zginila za dnevnega reda. Potem to, da je bil Golob zdaj v bistvu v zadnjih 10 dnevih zasačen, tako je koč materialni dokazi obstajajo, da se javno laže. In tretja stvar je ta uničujoča pričanja Tatjane Bobla in pa Boštjana Lindava. Pa me zdaj zanima, Edvard, no, zdaj, kaj se zdaj pravzaprav dogaja z Golobom? So to zdaj neke njegove značajske osebnosti, so zdaj popolnoma izbruhnile ven, ali je to v bistvu neka njegova politična agenda, to spreminja teh izjav, laganja in podobno, ali nekaj tretjega. No, čeprav veliko teh stvari smo na uri v oči, mi že zdavne ugotovili, pogotavljali. Jaz sem včasih občutek, da mi to govorimo že v resnici 2 leti, a ne? Da kolobarimo to in da kot da šele zdaj, po tolkem času se je začelo to v javnosti počas prijemati, da nismo mi tukaj neki vaški posebneži, ki govorimo o tem zato, da lepo izpadamo v kamero, ampak zato, ker bom rekel, spremljamo resno to te stvari. To zdaj postaja dejstvo, ne? Ja. Spremljamo resno stvari in poskušamo nekaj izluščati ven iz dogajanja zato, da bi bilo nam vsem boljš. A ne, da bi boljš razumeli, kaj se dogaja in da bi lahko pravočasno ukrepali. A ne. Ko jaz na zadnji Tarči poslušam dr. Verčiča in dr. Vesno Vogodino, a ne, in če ju parafraziram, ko govorita o Golobovih nekih lastnostih in o vidikih narcisoidnosti in tako naprej. Pa mi smo to govorili že eno leto pa pol nazaj. A ne. Dejstvo je, da so to posledice. Ja, zdaj to nekak je malo eskaliralo. Osrednja lastnost sociopata, pa ne govorim zdaj, da je Golob sociopata, ne? Ampak osrednja lastnost sociopata je popolna odsotnost vesti. Ne? Ni mu mar. Ne? In zdaj sklepati iz tega, da ti zvečer rečeš, da je to tvoj najboljši prijatelj, zjutraj ga pa nabrcaš kot zadnjega psa iz vlade, tako kot je Bešič Loredana.
bom rekel, zelo jasno kaže na neke osebnostne poteze. In ne nazadnje, v zadnjem času se zelo glasni različni analitiki, ki zelo glasno govorijo o tem, da je kadrovski bazen prazen okrog Goloba. Nihče ne bo šel več z njim v neko sodelovanje, če se do njih obnaša tako, kot se obnaša. In tudi o tem smo mi že govorili. Ne? In to, kar mi danes vidimo, to zapletanje v laži in te laži so iz malih laži, ker demokracija ni ukrepala. To se mi zdi zelo pomembno, res se mi zdi pomembno in dovolj samo, da razvijem to. Včeraj, ne vem, par dni nazaj, je pri Slaku v oddaji nastopu predsednik Komisije za nadzor varnostnih obveščevalnih služb in ga je Slak vprašal. Je rekel, kaj vi mislite o tem, da je poslanec Svobode prišel pred mikrofone za vami? In je predsednik komisije rekel, to je kaznivo dejanje po 14. členu zakona, bla, bla, bla. Ne? In pravo vprašanje je, ali bo ta predsednik komisije tožil oziroma kazensko ovadil. Kazensko ovadil tega poslanca. In tukaj se začne demokracija. Tukaj se začne pri teh... Mislim, da je to socialno kaznivo dejanje, ki bi mogla policija samo ukrepati. Hočem reči, da ne, če mi takoj zla... in tega, te nonšalantnosti, vehementnosti in tega, kar si ljudje privoščijo, ne blokiramo z držanjem zakona. To se pravi, da se držimo pravil in da temu primerno ukrepamo, se zlo ali pa vehementnost ali pa kar koli že, no, da ne bom preveč dramatičen, to bi izrazil zlo, samo širi. In naslednjič, pa naslednji tiskovni konferenci lahko verjetno pričakujemo, da ta bo isti poslanc paradajz vrgu v tega svojega predsednika, ne? Če se ne bo pravočasno ustavilo to. Ne? In tako se je začelo v Sloveniji, ko je od teh, mislim, bedastih obljub, ne? Od 30 dni do specialista in tako naprej, pa smo rekli, ja, to so predvolilne, to so predvolilne obljube. Pa dobro, predvolilne obljube so to. Ja, ne, pa, in potem je Golob prišel in začel z nekimi obljubami, da smo vsi samo debelo gledali. In je bilo en kupen ga hitanja, ne se ni tako mislil. Pa ne vem kaj, 100 000 evrov dodane vrednosti na vsakega in kaj smo prišli danes? Da človek opleta z nekimi dokumenti in se zanaša na to, da nihče ne bo videl, kaj ne, za kakšne dokumente gre, za to, da bo izpadel verodostojen in da bo dosegel svoje. Kar pomeni, da ima določene vidike, to se pravi, da smo že presegli neke normalne meje demokratičnega diskurza. Zakaj? Ker lahko. Ker nihče ni pravočasno ukrepal. Ne? In, no, tukaj je, to pa je pravi problem za našo demokracijo in tukaj se lahko samo navežem na eno ali pa dve že oddaji, o katerih, kjer smo govorili o tem, da na lep način se te stvari končati ne morejo. Ja. No se zdaj, ker si že omenil, ne, Slaka, zdaj bom pogledali en odlomek, ne, ki je golo, v bistvu evidentno ujet na laži, dokumentirano, ni dobenega dvoma. Ne? Pa bom... Njegovo poročilo. Pravi, noben funkcionar, ne Svobode, ne vlade, še najmanj predsednik vlade, se ni vtikal v konkretne postopke na policiji. Poročilo. To niso moje besede. To so besede gospoda Lindava. Uradne. No in zdaj tukaj Golob pokaže, ne, pove, da je to, da so to besede Lindava, da je to poročilo od Lindava, v resnici pa to poročilo ni od Lindava. Skratka, se zlaže, podpisal ga je pač eden od Lindovih pomočnikov, medtem ko je bil gospod Lindov že na porodniškem dopustu. Zdaj, Peter, kako gleda? To je nekaj nepojmljivega v tem smislu, kaj je prej pač Edvard govoril, ne? No, to je po mojem mnenju samo vadba, ne? Samo vadba. Bom pojasnil. Ja. Samo vadba, on je s tem dokazal, ne, s tem dokumentom dokazal, da je, tu je dokument, ki dokazuje njegov vpliv na policijo. Naj pojasnim, ker so gledalci verjetno pozabili, gledajte, tukaj imam dokument Lindava, ne, ki je datiran 6. december. Se pravi, 5. decembra je, se pravi, kabinet predsednika vlade zaprosil policijo, naj pove, ali, ne, je kdo vplival na policijo. In v tem dokumentu, ki ima kar nekaj strani, ne, 6-7 strani, ne, je Lindav, in tukaj je podpisan Lindav, ne, napisal, da so bili kadrovski pritiski, da ga je Petra Škofic, ne, iz kabineta predsednika vlade poklicala in ga prosila, da pride na sestanek z Golobom sam, brez ministrice, verjetno, da bi dobil navodila, kaj mora v tem poročilu pisati. Ne. In ker to poročilo je bilo za Goloba obremenjujoče, ne, sledi to drugo poročilo, ki ga Golob kazal, ne, se pravi, isti dan, očitno, Golob pošle še enkrat isto vprašanje, ker z odgovorom Lindava ni bil zadovoljen, potem očitno gre Lindav na bolniško, kjerkoli je že bil, in drugo poročilo, ki ga pa ni podpisal Lindav, ne,
Pa je pa sam navaja, da je Lindav deloval v skladu z zakonom in dajo poročila tako, kot zahteva zakon, ker mora poročati ministrici bla bla, tri odstavki prepisani zakona in ta je podpisan nek uradnik, ki je očitno servilen uradnik. Se pravi, glede, ta dva dokumenta, če jih damo skupaj, ta dva dokumenta skupaj, dokazujeta, da je predsednik vlade vplival na policijo tako, da je dvakrat postavil isto vprašanje in lahko sklepamo, da ga bi še tretjič in ga bi še četrtič, dokler ne bi našel nekega servilnega uradnika, ki bi bil pripravljen podpisati to, kar Golob hoče narediti. In še eno stvar bi rad povedal. Ne? Spomnimo se te geste Goloba. Te geste. Ta gesta je bila v Tarči pred volitvami. Se spomnimo, mi smo govorili, da je imel Golob plačo višjo, kot je dovoljeval Glahovnikov zakon. Da je v poslovnem poročilu GEN-I-ja navajal neto zneska, da je prikril, da ima previsoko plačo in isto je mahal z dokumenti, rekel, ne, glejte, moja plača je samo 6000, ne? In zamolčal, da ostala nagrada in vsi prejemki so pa trikrat, recimo, večji približno, ne? Torej, gre za neko v bistvu neko osebnostno lastnost, ne, s katero Golob skuša sebe pač nekako reševati s kožo. In zdaj bi rad povedal še eno stvar. Ampak je to zdaj, bom rekel, to je zdaj načrtno, ali on to dela nekako v paniki, se rešuje? Zdaj, tega jaz ne vem, niti nisem strokovnjak, ampak meni izgleda, da gre za njegovo osebnostno lastnost in z tega bi izpelo eno misel. Mene zelo moti v zadnjem času mnogo komentatorjev, ki ne more več gledati Goloba, tudi če so ideološko njegove strani, nekako temeljuje njegove dejanje takole. Glejte, rekli smo, menedžer ni dober predsednik vlade. Jaz mislim, da v dobro menedžere moram povedati, lastnosti, ki jih ima Golob, niso menedžerske lastnosti. To niso menedžerske lastnosti. Glejte, menedžer, ki vsak dan spreminja svoje mnenje, ne more svojega podjetja voditi do nekih dobrih poslovnih rezultatov, zato ker celo podjetje dela en dan, zjutraj dela eno idejo, potem morajo vsi ljudje začeti delati drugo idejo v kontrasmer in tako podjetje propade, razen v enem primeru. Ko gre za državno podjetje, ne, kjer imaš ekskluzivno pogodbo z Krškim, ne, nuklearno Krško, lahko, se pravi, ne glede na kakšna cena elektrike na trgu, kupuješ ti po tisti ceni, ki je in dobivaš konstantno maržo, konstanten fi dobivaš iz tega, ne, potem postavaš, kot se govori, on imel Koprivnikar je tam in ti pač uživa svoje življenje velikega menedžerja. Ne? Kar je razlika med tem Golobom prej in Golobom danes, je število reflektorjev, ki jih ima. Težava Goloba je, ko je bil geniju, so ga lahko skrili v pisarno. Ne? Ko si pa predsednik vlade, so pa novinari konstantno okoli tebe, ker je to prva funkcija državi in mora biti pod očem čeh javnosti in Golob pač tega se ne zaveda. In on vsak dan kar nekaj govori in potem vidimo nekje na Twitteru v angleščini neka njegova izjava, ne, gre nekako takole. Jaz neizmerno uživam v tem, da podajam različne ideje. Ne. Potem pa moji ljudje mislijo, da če rečem jaz idejo, da jo morajo uresničati, pa pridem jaz čez dva tedna in rečem, kaj ste pa delali? Kdo vam pa to rekel? Pa reče on, ja, pa reče tale njegov podrejeni, reče, ja, vi ste rekli, jah ne, to je bila samo ena ideja, sem do takrat že trikrat spremenil mnenje. Ne. In to je točno način delovanja Goloba. Glejte, to zdaj, vsak samo menedžer povedal, to potopi tudi firmo, če razen, če je taka firma, kot je GEN-I, specifična. Samo zdaj, Peter, pa jedva tele metanje teh idej na mizo in tako dalje, ne, ampak zdaj izjave predsednika vlade imajo neke politične implikacije, pa ne znam tudi poslovne, ne, zdaj bozni kazalci grejo gor pa dolči, predsednik vlade nekaj reče. Ja, pa se jih imamo, se imamo najvišjo inflacijo v Evropi, se nam noben podsistem ne deluje, glejte, se policija ne funkcionira, a KPK funkcionira, KPK je navaden politični organ, kaj dela KPK ob vseh, glejte, jaz sem pokazal dva dokumenta. Kje je zdaj tisti predsednik KPK-ja, ki se je nekaj časa nazaj pojavljal v vseh studijih in razlagal, kako KPK skrbi za integriteto? Glejte, KPK vse, kar je v tej vladi, pa se šel prav gledati, je Bešič Loredana takrat je rekel, da je prišlo do kršitve najvišjih standardov integritete in da to ni bilo prav, ampak ker je vlada sprejela ukrepen, je tu ločen postopek in so pometli pod mizo. Glejte, KPK je že zdavni izgubil svojo integriteto in v bistvu tazga organa, tazga brezobga tigra, ki je namenjen zgolj temu, da politično napada opozicijo in nasprot nekaj ta država ne rabi. Ne rabi. In zdaj bi še eno stvar rekel, iz tega lahko izpeljem do enega zaključka, ki ga je Matej Avbol v eni kolumni izpostavil. Napisal je nekako njegovo misel, gre v tej smeri. V naši državi nimamo sistemske korupcije. Nimamo je. Ker pri nas je korupcija sistem. In zdaj, ko to gledamo, ko gledamo to zgodbo na Darsu, ko gledamo to zgodbo na policiji, ko gledamo to zgodbo z Lindavom, poglejte, poslušajte, ta zadeva je prišla konec prejšnjega leta ven. Takrat smo že uri moči govorili, da to je potop Goloba. Golob je še vedno predsednik vlade. Še vedno ga ni nihče obiskal od uradnih organov in zdaj se tukaj postavlja vprašanje, s čim, ne, če ga res Črnčec in Vuković držita
za rokav, ne, s čim ga držita. In po moji tezi edino s tem, ne, da je on res imel neke nečednosti na geniju, ne vem, če jih je imel, ampak o tem se je poročalo in tega nihče ni jasno zanikal še. Ne. In da pač mu zagotavljata imuniteto pred policijo. Ne. Ja, če to bo, mislim, kaj držalo, ja. To je edina teza, druga teza pa je, morate vedeti, ne, to bi, se pravi, če si prevelik, te ne morajo. Ne. Če ste vi dolžni banki 1000 evrov, ne, vas bo banka preganjala. Če ste milijon ali pa milijardo, imate težavo, ker je tu sistemski problem. Ne. In zdaj, če boste šli vi Goloba zdaj pospraviti in ga boste, kot je mislim, da Steinbuch rekel, da ga boste v Lisicah odpeljali z Gregorčičeve, imate resen problem. Vsi centri v ozadju, ki jim v resnici ta džumbus paše. Zakaj jim paše? Mi se vsi ukvarjamo s tem, kakšne liste kaže Golob, v ozadju pa imate korupcijo v zdravstvu, podrejene policije, imate težave v sodstvu, gledajte, ministrica, dobro so dali to mediji ven, je želela sodstvo zapreti pred javnostjo in tako naprej. Ja, znači, zdaj moramo, se počujem, Edvard, ampak boš dobil takoj poglasi, da te točko dajo, prekinjamo, pa se vrnemo po glasnih sporočilih. Vse tako črno, saj je tu sjajna izbira. Samsung Galaxy S22 s superhitrim polnjenjem in Samsung Galaxy S23 Ultra z najtography kamero. Po praznična darila v e-trgovino. Telekom Slovenije. Vedno na boljše. Premagajte močnejšo bolečino z Likofusinom. Dvojni učinek v eni tableti za hitrejši, daljši in močnejši protibolečinski učinek. Likofusin. Močnejši od vaše bolečine. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Črni petek na Mimovrste je spet tukaj. Vaša priložnost za velike prihranke na enem mestu. Na mimovrste.com. Vse je v tehniki. Samo jutri pri nakupu izbranega izdelka lahko prihranite 10% ali pridobite trojne pike. M-tehnika. Živim, gradim, uživam. Vas skrbijo vrednosti maščob v krvi? Doktor Bem priporoča visoko koncentrirane omega-3 maščobne kisline za srce in normalne vrednosti maščob v krvi. Doktor Bem omega-3 kompleks in srce vam bo hvaležno. Črni petek s prihranki do 50%. Prenosnik Acer Aspire 3 za samo 349,90 evra. Sušilni stroj Kanti s toplotno črpalko za samo 399,90 evra. Shopster, vse na enem mestu. V Mercatorju izberite piščančji file PP Natur 3,49 evra, jogurtovi napitki Actimel 40% ceneje in vsi jogurti Activia prav tako 40% ceneje. V sredo unovčite 25% popust na izbrani izdelek ob nakupu s Pika kartico. Mercator. Lej, daj jim razlog, da govorijo o tebi. Zavidanje vredni jesenski modni trendi po hudo privlačnih cenah. Samo pri nas v Aleji, najboljšem nakupovalnem središču v Evropi. Aleja, najbolj vroča modna destinacija. Sem Tadeja z Carglassa. Mislite, da iz majhne poškodbe ne nastane nevarna razpoka? Ko opazite poškodovano steklo, je popravilo najhitrejša rešitev. Enostavno skenirate registrsko številko vozila, izberite poslovalnico in termin. Samo 30 minut in steklo je spet kot novo, ter z neomejeno garancijo na opravljeno storitev. Za vse zavarovalnice uredimo cenitev in administracijo kar pri nas. Popravilo, menjavo in kalibracijo rezervirajte na carglass.si. Carglass popravi, Carglass zamenja. Plus pomeni več. Več vitaminov, več mineralov in več aminokislin. Amino Plus Imun. Vaš plus za vašo odpornost. Štada. Novi Borotalko Original. Novi Borotalko Original. Pozabi na potenje. Objemi življenje. Dobre stvari za dobre ljudi. Vsi pakirani mesni izdelki so vam v ponedeljek in torek na voljo kar 40% ceneje. Vse dobro. Spar. Maksimalni užitek ob kombinaciji nežne čokolade, mlečne kreme in hrustljavega piškota. Uživaj na polno. Max. Z Milka Max. Športne zvezde v Intersportu. Unovči popuste za top izdelke. Poišči še več v najbližjem Intersportu in v spletni trgovini. Intersport. V srcu športa. Kakovost in izvrsten dizajn v vaši kuhinji. Privoščite si ergonomsko oblikovan pribor Smek, kar do 77% ugodneje. Ekskluzivno v Mercatorju. Za vsakih 10 evrov nakupa prejmete nalepko ali e-nalepko na svojo pika kartico. S kodo, ki jo prejmete v embalaži izdelka Smek, pa se lahko potegujete za tedensko nagrado palični mešalnik ali veliko nagrado retro hladilnik Smek.
Mercator. Jogo Bela, Jogo Bela. Z njo je vsak dan poln energije. Poglejo, sveže kot jutranja rosa. Naj vas navdihnejo bogati okusi Jogo Bele, sedaj na voljo tudi z okusom panakote. Jogo Bela. Vsak dan bi mi dobro dela. There's a light shining bright on a deep winter night. So if accidents happen then all that matters is knowing that somebody knows. Don't you be down if you're lost, soon you're found, 'cause they'll always guide the way back home. Čarobnost praznikov. Dobri možje prihajajo v Špar. Naslednjič v kolesu sreče. Mama ga kliče Marko, mi ga kličemo MK. Si dobil naslov Štajerska osebnost leta 2020? Med korono, ko smo šanse. Nekaj okrogla režemo, režemo, sekamo, sir. Salama, sir. Naša Nataša skozi peče isto, presno. Jaz takoj ken tole, jaz takoj pomislim pršu. Ja. Kolo sreče. Jutri ob 20. Na Planetu. V ritmu prazničnih nakupov. Zbirajte nalepke za izbrane originalne Lego kocke. Zdaj, kar do 40% ceneje. Špar. Nova nižja cena za več kot 500 izdelkov IKEA in nešteto možnosti za prenovo tvojega doma. Manj kot plačaš, bolj ti je všeč. IKEA. Sproščeno in zabavno tudi v hladnih dneh. Oblecite se v tople oblačile znamke Esmara in Livergy. Od ponedeljka v Lidlu. Ženski plašč Esmara 24,99 €. Ženski telovnik iz flisa Esmara 11,99 € in moške termo kavbojke Livergy 12,99 €. Lidl. Preprosto več za vas. Dobrodošli nazaj v Uro moči na Planet TV. Z menoj v studiju sta Petra Gregorčič in Edvard Kardič. Zdaj, Edvard, še no, ta detalj. No, ali bosta, oziroma ali sta lahko zares zdaj Tatjana Bobnar in Boštjan Lindav tista dva, ki bosta, kako bi rekel, odnesla zdaj Roberta Goloba. Ne glede pač na vse te dimenzije, na katere je prej opozarjal Peter, predno smo šli na oglase. Ja, jaz mislim, da je to zelo zanimiv vidik nekega boja političnega in sicer ti si pred časom v enem članku zelo lepo opisal oziroma tudi uporabil fantastičen izraz pretorijska garda. A ne? Tisti, ki ne vejo, kaj pretorijska garda pomeni, to pač so bili gardisti izbrana elita rimske vojske, ki je bila zadolžena za varovanje cesarja, to se pravi imperatorja, in njegova obveščevalna služba. Če pa tudi ti so znali izdajati, ne, Peter, v zgodovini. Ja, ne? Seveda so, ne? Ampak hočem reči, da Golob ima denar in večkrat očitno zbira v resnici neke, v narekovaju, no, da ne bo to grdo se slišali, neke odpadnike znotraj varnostnih sil, a ne, ki jih potem, ki jih zdaj združuje v neko svojo organizacijo. In glede na to, kar on izvaja in način, kako on to izvaja, v resnici je na vidiku, lahko zelo tako analitično predvidimo, ne, da je na vidiku bistveno bolj brutalna veja politične organizacije, kot pa je tranzicijska udba linija, nekoč znana pod Kučanov klan in tako naprej. Ne? To se pravi, ta nova linija... To je pa zdaj nova teza. Ta nova linija eksekucije političnih idej za nadzor nad mediji, za nadzor nad bankami, za nadzor nad gospodarstvom in tako naprej, je bistveno bolj brutalna. To se pravi, ima te patološke, narcisoidne vidike znotraj ugrajene, kar pomeni no mercy. Tako mafija deluje. Mafija deluje tako, ne? Da če
se ne podrediš, izgubiš glavo. Ne? In točno to se dogaja. Ni malo, zelo, kako bi rekel, politikov z dolgo kilometrino, ki upozarjajo, da znotraj svobode pač demokracije ni. A ne? Gre za nek avtoritaren sistem, ki pač tako deluje. In zdaj, ko si ta sistem gradi še neko izvršilno, ali pa ne vem, kako ne rečem sploh, to se pravi nek prisilni sistem, ne? Nekih obveščevalcev, nekih ne nazadnje, ne vem, kak, enforcerjev, to se pravi izvrševalcev, tudi nekoliko bolj prisilnih dejanj, ne, za dosego svojih ciljev, jaz mislim, da nas lahko skrbi. Ker nujno, ker nujno bo to na dolgi rok rezultiralo v spopadu. Ja. Dejan Steinbuch je, mislim, da nekje naš kolega zapisal, da se lahko zgodi, da bo prišlo do nečesa, česa slovenska demokracija, ta nova osamosvojitev, sploh še ni videla niti doživela. Ja. Ne? In tukaj, jaz mislim, da tukaj trenutna opozicija, predvsem govorim tukaj o SDS-u, igra relativno dobro igro v smislu, da se ne vpleta preveč, ne? Ker nujno sledijo te notranji boji, saj pač po mojem videnju političnega prostora in tega, kar se trenutno zbira v teh dveh v resnici strašno močnih stebrih, ne? Golobov steber pridobiva na moči, ta star tranzicijski steber pač funkcionira in če me poslušajo, bojo verjetno odreagirali. Ne? Če že do zdaj niso odreagirali, kako to zadevo nekako umiriti, ker bo nujno to rezultiralo v izčrpavanju. Ne, ne samo, to se pravi, to bo tudi njim šlo v slabo. Vsi skupaj bomo pa zelo trpeli. Ne samo to, da imamo mi inflacijo in da imamo vse te negativne vidike slabega vladanja. Ja. Še veliko slabš bo. Moramo, ja, se pravičujem, moramo zaključiti pet sekund, če boš nekaj dodal, ali pa zaključujemo. Mislim, vse nekaj dodati na to. Ne? Pač ta zadeva je pač resničnostni šov, ki ga gledamo vsak dan. Ne? Ja, ampak nevaren. In se samo čudimo, nevaren je pa tudi zato, ne? Ker žabo, ki kuhaš dolgo časa, mi bomo dolgo časa gledamo in se bomo navadili in se nam bo zdelo to novo realnost nekaj, kar je sprejemljivo. Ampak to ni sprejemljivo. To bo ubilo našo državo in tukaj bomo mogli vsi skupaj nekaj narediti. Ker če ne bomo nič naredili, potem imamo resno težavo, potem tisti, ki bo lahko najboljše, da se izseli. Ne? Skratka, hočem samo to povedati, nevarno tudi zato, ker nam to zdaj se skupi, se nam začenja zdeti, da je to nekaj, kar je normalno. In moja misel je, to ni normalno. To je treba ustaviti. Ja. Dobro, spoštovani gledalke in gledalci, zdaj smo malo dramatično zaključili, ampak to je dobro. To je bila današnja ura moči. Zdaj, Peter Jedra, hvala za te vajne komentarje, pa tudi te zaključke. Vi pa seveda ne pozabite, kje je Bojan tudi požar. In še misel tega tedna, verjetno najslavnejši pregovor o laži vseh časov, laž ima kratke noge. Mi pa se znova vidimo prihodno nedeljo ob istem času, isti televiziji in lep večer še naprej.